Danes vam bomo predstavili unboxing ene take simpatične mini kamerce GoPro Hero 5 Session verzija. To je ena od najmanjših GoPro kamer, se pravi, če ni celo najmanjša. Ponuja podjetje GoPro, ki je začelo pred s temi kamerami sploh prišlo na trg, osnovno s verzijo 2, 3, zdaj ima celo 7. Ta je ena od manjših verzij, no, in se uporablja kar za take športne adrenalinske aktivnosti, ker je dejansko teža zelo majhna in nas ne moti. Je 50% skoraj za polovico manjših kamer, ko so njihov naslednji model, je pa malo manj zaradi baterije, pa rečemo, da je 40% ložja. Ima tudi voice recognition, se pravi, lahko jo glasovno nadziramo, komande, tako da ni treba neč rok uporabljati pri samem nadzoru teh kamer. Paket pride zelo lično zaprt, tudi zelo kvalitetno in trdno, kot smo videli, plastik od samega začetka do konca, spodaj se nastavlja način odpre, zraven nekih dodatkov, tistih osnovnih, za čelado, za ramo, polnilni kabli in ostalo. Priložena so tudi vsa navodila, garancijski listi. Danes imam no mape smo, tudi tu mora biti. Fajn je, ker ima že vgrajen stabilizator in ni potrebno se kaj dosti ukvarjati s stabilizacijo slike, tako da če damo v roki držimo ali pa imamo na čeladi, je posnetek ne drgeta in je gledljivost pravo doživetje. Dostopamo lahko do samih posnetkov bržič, lahko si tudi v oblaku naredimo račun in imamo tam posnetke shranjene. Res, da se pač na pogled tudi se pravi, da snikamo oblaka, čeprav tudi trdijo, da njema. Vemo vsi, kako take stvari grije. Sama kamera ima tisto osnovne stvari, vidno polje, tisto klasično, lahko damo na Superview, Medium, White, lahko damo v ožjih alajnerje ali pa kaj tazga. Lečo ima širokokotno, tako da zaščiteno še pri vsega. Na same večerne posnetke tudi dela dobro, ker ima ta vgrajeno tehnologijo za manjšo svetlobo. Snema z 10 megapikslov, slike na sekundno si zbiramo, s tem imamo tudi polje, da si ne omejimo spomina, ne se pravi, lahko imamo 30 frenčku, 10 frenčku, 5 frenčku, pač odvisno, koliko je vsega lapsi, so pa tam od 0,5 do 60 sekund. Ločljivost imamo 4K, tle pa 4K imamo 30 ali pa 25 frenčku na sekundo, če ima pa damo nižjo ločljivost za polovico, rečemo na 2,7K, je pa 48 frenčku na sekundo in lahko snemamo tudi wide posnetke, se pravi široko kotne. Še so ostale ločljivosti, so ki jih se tudi kamere podpira, se več ima se tudi rabi pogleda. Ima Wi-Fi, ProTune, Superview, Autolight za nočno slikine, timelapse ne vide, tako da jim res si lahko naštimamo vse, kak hočemo. Baterija je pač za to, kar jo rabimo, dovolj močna, 1 amper, 1000 mAh, bi rekli, litijonska in se polni že prek tonovega vhoda USB-C in lahko tudi prek trojke na filmu zadevo. To je bilo za zdaj vse, ker bo prvi posnetki na voljo, vam bomo pa tudi pokazali.